Dragi iotrații, akşamlar, müstereklik, kakşın, pozdrav, payeto. Nay vam povim in vaspomnim, kako ste gledali in prisluhnili v zgodbi o mojem življenju, da prihajam iz Turčije. In akşamlar pomeni dober večer. Imam pa še eno turško besedo za vas iz mojega rodnega kraja in sicer vas želim vprašati, kako ste? Nasel sem. Boste ponovili? Nasel sem. Kako ste torej, dragi otroci? Prepričan sem, da ste mnogi že ushičeni ob darilu, ki vas je čakalo pred vašimi vrati vašega doma. Kot vidite, sem tudi jaz ostal letos doma, tule v svoji sobici. Vidite, da je malo razmetano, malo je navlečeno, ampak prijetno je tu, majhno sobico imam. Vidite, kako sonce že zahaja. Tu imam nekaj mleka, pa čokolado, ni čokolada, vidite, tudi slabo že vidim. Piškotki so, ki ste mi jih nastavili. O tem pa ne rabim veliko govoriti, ker vem, da veste, da je danes že druga adventna nedelja in imamo na venčku dve svečki. Tale naš čas epidemije nam je zelo zagodil. Kot vidite, imam tudi masko, ker kadar pridejo angelčki, nekdo se tu zdaj še sprehaja, verjetno je zaspal in ni odšel na pot, ali pa se je kdo že vrnil. Kdo bi zdaj to vedel? Eni so tako hitro odvihrali, da so kar krila pozabili, ste videli to. Pa parkljni so tudi vsi rastreseni, pa so tudi svoje orodje pozabili. Ampak, lejte, takšno je naše življenje, včasih je polno zmede. Ampak vem, da ste vi danes najbolj srečna bitja na svetu. Zato, ker je tudi moje srce tako veselo, ampak po njegovi zaslugi. Ker vem, da ste dobro prisluhnili zgodbi o mojem življenju, veste, da sem imel zelo premožne, bogate starše, ki so me lepo vzgajali. Ko sem postal malo večji, mladenič, sem tudi veliko potoval, obiskal sem tudi kraje Jezusovega rojstva. Bil sem tudi v votlini, kjer se je Jezus rodil. In tam sem začutil, da moram postati duhovnik. Kasneje kot duhovnik sem v škofovski službi tudi nasledil svojega strica duhovnika, ki je bil škof v našem mestu Smirni. In ker kot duhovnik ne potrebujem veliko, zato sem vse premoženje svojih staršev, ko so umrli, razdal ubogim in to samo zato, ker sem želel biti podoben Jezusu. Jezus me je tako prevzel, ker je dal svoje življenje za uboge, ker se je bil pripravljen skloniti k najbolj ubogim in zapuščenim pastirjem, osamljenim in bolnim. Zato, dragi otroci, današnji dan, ko se deli toliko dobrot in daril, vam kličem, da imajte tudi vi mehko srce, pozorne oči, da boste prepoznali in videli okrog sebe ljudi, ki potrebujejo pomoč. Bodite tudi vi dobri, srčni ljudje. Možda nimate veliko, ampak kar imate, lahko delite s svojimi prijatelji, sošolci,
ali tudi doma v družini. Skratka, želim vam povedati, vsak dan, ne samo današnji dan, je priložnost za veliko dobrih del in pozornosti do ubogih. Iskrena pa hvala, ker ste pred vrata današnjega večera nastavili nekaj dobrot za vaše vrstnike, otroke, ki živijo v pomankanju. Ohranite to dobroto. Želim vam veliko lepega, dobrega, ostanite hrabri in pogumni in zagotavljam vam, da naslednje leto pa ne bo tega. Da naslednje leto se bomo pa lahko spet srečali v živo. Želim vam tudi lepo pripravo na Božič, vse dobro in Bog vas blagoslovi. Lahko noč.